V drugi polovici 18. stoletja so si naši nasprotniki, pravzaprav sovražniki, namenoma izmislili ter umetno ustvarili do sedaj neznano in neobstoječe ime Slovani. Z njim so v naslednjih desetletjih postopoma zamenjali naše izvirno, domače, zgodovinsko ime Slovenija. Oče teh Slovanov je jezuitski duhovnik oziroma vatikanski propagandist Josef Dobrovski, po rodu Čeh. Nove ustvarjene Slovane je s pomočjo Vatikana razširil in uveljavil na Češkem, v današnji Slovenski republiki, Slovaški, in med nami Slovenci. Med Hrvati so uveljavili novo ime Slaveni, med Poljaki Slovjeni, med Rusi pa Slavjani. Sprva so bila novo ustvarjena imena istovetna staremu, izvirnemu zgodovinskemu imenu Sloveniji. Postopoma pa so to ime načrtno izbrisali in umaknili iz uporabe. Dobesedno so ga prepovedali. Hkrati so oba naroda, ki predstavljata matrico ter izvir vseh slovenskih narodov, Slovene, Slovence in Slovene, Slovake, razglasili za nezgodovinska in najmlajša naroda, ki naj bi nastala šele okrog leta 1848. To načrtno laž se danes učijo naši otroci in vnuki v slovenskih šolah in na fakultetah. V zvezi z našim narodnim imenom nas akademsko izobraženi profesori v obdobju zadnjih 70 do 100 let prepričujejo, da je naše lastno ime Slovenci najmlajše ime naših prednikov nastalo šele po letu 1848. Ime Slovani pa naj bi bilo najstarejše ime naših prednikov. Dejstva so povsem nasprotna. Najstarejše znano lastno ime pri naših prednikih je bilo Sloven, ednina, Sloveni, množina, ter pri ženskem spolu Slovenka, ednina in Slovenke, množina. Pridevniki in prislovi temu imenu so slovenski, slovenska, slovensko. Ime Sloveniji je v pisnih virih zapisano že v 6. stoletju in se ohranja kot samo ime v različnih različicah med različnimi slovenskimi skupinami. Slovenci, čezdonavskimi Sloveni, Slovaki, novgorodskimi Sloveni. Imenu Sloveniji na ožjem območju današnjega slovenskega naroda je moč slediti od samih začetkov zapisa tega imena vse do danes. Ime Slovani pa je dejansko najmlajše ime, ki smo ga Slovenci kadarkoli uporabljali za označevanje svojih prednikov. V slovenščini je bilo prvič zapisano šele leta 1813 v delu Janeza Nepomuka Primica z naslovom Nemško-slovenske branja. V slovenski jezik je prišlo s posredovanjem Čehov in je sprva pomenilo enako kot ime Slovenci. Po prvem zapisu v slovenščini okrog 30-letja ni bilo v uporabi. Ponovno je bilo objavljeno v 29. številki kmetijskih in rokodelskih novic dne 17.7.1844 v članku z naslovom Sled Cirilovega obreda na Kranjcu. Sprememba imena Sloveniji v Slovani je potekala postopoma in je pri Slovencih trajala okrog 100 let, do razpada Avstro-Ogrske ter nastanka kraljestva SHS. V 100-letnem vmesnem obdobju so bila za naše prednike v uporabi vsaj 4 imena. Domače izvorno zgodovinsko ime Sloveni, novo rusko ime Slavjani, novo hrvatsko ime Slaveni in novo češko ime Slovani. Pojem Slovani, kot ga razumemo in uporabljamo dandanes, je za zgodovino Slovencev izrazito škodljiv in nevaren, saj naše prednike postavlja v skrajno neenakopraven, pravzaprav v naravnost podrejen položaj nasproti vsem našim sosedom.